Moje ključno sporočilo je to, da skupnimi močmi vlagamo še dodatne napore v to, da investicijski tok vzdržujemo na določeni ravni, zaradi tega predlagamo ustanovitev posebnega infrastrukturnega sklada, da bi imeli linearno premico, da se gradbeništvo ne bi se grevalo pa ne ohlajalo. Torej, da zagotovimo slovenskemu gospodarstvu posledično, da je močno in učinkovito še naprej.